malo. Nek džina pa tonik. Pa naj gre. Today I found out on my email that they published my 9 photographs on the 8-page editorial of the magazine, plus they put photo of the ultimate widow on the cover of April 09 issue. Congratulations to the widows and soldiers crew. Ker tisti dan, ko smo ustvarili to naslovnico, smo bili na Krasu, bilo je minus 7 stopinj, popili smo cel Jägermeister, da smo ta f***ik sem prebrala, veliko vem, veliko se pogovarjam o tem. Nimam predsodkov, konc koncev seks je ena od kar pomembnih zadev v naših življenjih. Ko boš ritmično pritiskala na točko takrat, ko boš po njegovih vse hitrejših O in A. Bolj sproščeno, kar mi je ful boljšne. Po ničenih nekih normah mora zadeva pač ven pridat, takrat je pa pač podatke, ki se mi ga ti dobro namerno izdal in sem jaz pozabila. Le, te si pa v rekordu sem, bo dela tole tvoje. Marta, ti si preveč stajli v rekordu. Ja, prizda. Tle je vaga in tle je vaga. Že original barve so pa takole, veš, ful še bolj intenzivne, ampak tole, to so nestisnive barve, se ne daje stiskati. Takole, ja. Te bom bolj vzel še malo bolj celo, wow, daj to, še s šajnom. Kaj ga da je nekaj tina, za tina obšte? Še tle malo, tako da, ker imaš dve strani, da je svetlava, veš. V bistvu nima, ne? V bistvu tak romantičar. Rescue squad.